Pozdravljeni ljubitelji varjenja. Današnji video je pa za tiste, ki bi se radi prvič v življenju lotili TIG varjenja. Največja napaka, ki jo videvam pri ljudeh, ki se prvič sami lotevajo TIG varjenja ali pa celo pri delodajalcih, ko probajo uvedeti kakšnega človeka, ki še nikoli ni imel izkušenj s TIG varjenjem, je to, da nemudoma probajo z dodajnim materialom. In to zna biti zelo velika napaka. TIG varjenje je dvoročni proces, se pravi, ena roka tali material, druga roka nanaša material. Dokler roka, ki topi, še ni dovolj merna, je na tej točki uvesti še dodajanje lahko zelo stresno in problematično, tako da boljš, da najprej navadimo tole prvo roko, kaj mora sploh delati. Roka, ki topi, mora biti sposobna držati enakomerno oddaljenost od materiala in pa enakomerno hitrost. Dokler tega nismo sposobni in če probamo dodajati, lahko to povzroči hudo frustracijo. Sem videl ljudi, ko so preprosto rekli, ne, jaz tega ne bom delal, so vrgli vse skupaj. Pač ja, tako natančno dela lahko človeku po domače prav potegne živce. Tako da najprej je najbolj koristno, če se naučite samo risati črte. Za današnjo demonstracijo bomo uporabljali Froniusov Artis 210 TIG DC aparat, ki je tudi preprost za nastavljanje in bo odličen za tale primer. No in danes imamo tukaj gospodično Špelo. Ona ima nuda izkušenj s TIG varjenjem, tako da bo bila ta prava za današnji preizkus, da vam pokažem, kako je najbolj začeti z učenjem TIG varjenja. Ok, za začetek samo drž gorilnik na oddaljenosti približno 2 mm in probi narisati ravno črto. No evo, in če bi recimo gospodična probala tukaj začeti z dodajanjem, se ne bi dobro končala, ne? Zaradi tega, ker pač ni še sposobna voditi enakomerno telino, kar je zelo pomembno, preden hočemo začeti dodajati dodajni material. No, ponovi vaja. Ponovimo. Bolje, bolje. No evo, tukaj imamo pa zdaj rezultate 15 minut vaje. Špeli je šlo zelo dobro po pričakovanjih in zdaj vam bom pokazal v bistvu, kaj se je tukaj zgodilo. Tukaj so rezultati od čisto prvih začetkov, ko se je gospodična še dotikala z elektrodo prevelike širine, do tukaj, ko se je recimo po pričakovanjih večkrat odmaknila preveč daleč stran od materiala. In pa recimo tukaj lepo vidimo že zadnja dva poizkusa, kjer je konsistenca že kar precej lepa. No in za prvo lekcijo bi bilo to. Za prvi dan vam predlagam, da se takole naučite risati čim bolj ravne črte. Zadevo prespite, se vrnete naslednji dan in potem šele probate za dodajnim materialom. No, to bo povdnajo to za tokrat, mogoče naslednji z dodajcem.